Alumni Connect, podcast, ki uspešne zgodbe alumnov ekonomske fakultete pripelje med vas. Ne zamudi in se pokonektaj z nami. Največji premiki se pogosto začnejo tam, kjer zmanjka gotovosti in ostane samo odločitev, da greš. Z mano je Tine Starič, s katerim bova govorila o poti od študija do dela in življenja v tujini, ter o tem, kako takšne izkušnje človeka preizkusi, oblikuje in spremeni. Tine, lepo pozdravljen in dobrodošel v Alumni Connect. Hvala za povabilo. Z veseljem. Pa da začneva, v bistvu, moč sem si tako zamislil, da bi se pa najprej predstavil, oziroma če te kdo danes vpraša, kdo je Tine, kaj je tist, kar najraje poveš, oziroma kako se najraje predstaviš? Ja, v bistvu bi se predstavil na en način, da jaz sem ena taka mešanca med računovodjo pa razvijalcem, ampak mogoče tako, kar pa zares rad izpostavljam ljudem, je pa, da danes sem jaz tak človek, ki je bil v tujini, ampak se je z veseljem vrnil domov, pa hkrati človek, ki mu je zelo všeč ratalo nastopati. To je, se mi zdi, da ene take stvari, ki so se v zadnjih letih spremenile in ne vem, tako recimo bi rad izpostavil take malenkosti. Kaj pa Tine za prijatelje, pa za tiste znance? Tine za prijatelje je pa nekdo, ki je začel ful peči kruh, pa variti pivo. Sicer pa za prijatelje se glih jim ne predstavljam, me že vsi dovolj dobro poznajo. Ok, zdaj pa omenil si, da nekako si zdaj v teh letih pa začel rad, oziroma zelo rad predstavljaš oziroma nastopaš. A je bilo takrat že to pri tebi tudi na tako visokem, na tej lestvici v bistvu si to rad počel, ko si bil še v mladosti, recimo, že mogoče v srednji šoli, pa še pred študijem? Ja, pa ne. Po eni strani, tako, ko za nazaj pogledam, ja, so bili trenutki, recimo že tam, ne vem, v srednji šoli, ko so bile te predstavitve za narediti, bilo meni to ful dobro, ker sem si lahko malo take nekonvencionalne zgodbe zamišljal, kako zdaj predstaviti, ne vem, pri španščini en bend o teh mariačih na nedolgočasen način. Ampak po drugi strani pa tudi ne bi rekel, da je bilo včasih to taka moja stvar, da se je to ful bolj izkazalo glih zdaj v zadnjih, recimo 3-4 letih, koliko mi je v bistvu všeč graditi zgodbe, pa ne zdaj samo kot del službe, tudi recimo jaz, ki sem se vrnil iz tujine ali pa ki sem se zdajle vrnil iz Nove Zelandije, meni je bilo najbolj zabavno narediti eno tako potopisno predavanje za vse moje prijatelje pa družino, ampak na en tak zelo nekonvencionalen način, da ljudje hočejo to poslušati od začetka do konca. Ja, zelo zanimivo. Pa mogoče zdaj, če ni bilo to najprej še recimo v srednješolskih na toliko visokim nivoju, oziroma nisi imel toliko niti izkušenj iz tega, niti se mogoče nisi bil toliko v tej vlogi, pa me samo zanima, kaj pa je bilo tisto, ko te takrat najbolj zanimalo in mogoče te najbolje opisalo, ko si še bil recimo v srednješolskih letih, da mu potem navezala pa potem za odločitev za študij? Pa ne vem, jaz bi rekel, da v srednji šoli sem bil dosti povprečen dijak, ne bi rekel, da sem zares kaj dosti izstopal. Takrat sem samo nekako se učil pa se prebijal iz dneva v dan, ampak ni bi pa, tako ful ne bi rekel, da sem zares izstopal takrat. Kaj pa je moč bil razlog, recimo? Mislim, ker zdaj mi lahko, če zdaj tako malo gledava iz različnih zornih kotov, imaš nekatere, ki namensko želijo izstopati oziroma se ženejo za nekim uspehom, imajo že, ne vem, zelo bi rekel, strogo zastavljene cilje, kaj želijo doseči, pa ne zdaj to, ne želim povedati, da recimo bil slab ali pa v bistvu, da na drugi strani, če ne želiš izstopati, pa nisi ok, ne, ampak samo tako me zanima. Ja, v bistvu pri meni je šlo še tako naprej. Po srednji šoli, kjer nisem zares izstopal, sem se jaz vpisal na faks, pa to je bilo še pred EF-jem, ker sem bil na matematiki, spet nisem izstopal, tam sem jaz v bistvu prav suvereno padel tisti letnik, pa se pol prepisal na EF. In v bistvu na EF-ju se mi je zgodil en tak premik na tem čisto prvem kolokviju, ki sem ga pisal, in sem dobil precej dober rezultat, takrat sem se v pike dobil, in se prav spomnim, da mi je ena sošolka takrat rekla, joj, ti
ti si pa pameten. Sem rekel, pa nisem jaz pameten, jaz sem glih padel faks na matematiki, jaz sem zamenjal, to ne moreš mene kot pametnega smatrati. Ampak takrat mi je pol nekako začel se mi je ta pogled malo spreminjati, da mogoče mi pa všeč biti achiever, da je dober feeling, no, ke dobiš neko to pohvalo ali pa ke nekaj dosežeš, tako da se mi zdi, da tako, če bi mogel izpostaviti, da tisti prvi kolokvij je bil nek tak premik, da sem šel jaz iz tega, da vse je v redu, če sam nekaj speleš do tega, da kaj pa če bi probal to čim boljš narediti. Zdaj pa, ker si že izpostavil, ne, da si najprej bil na drugi fakulteti, me najprej zanima sploh, odkje ideja zdaj, da bi pa šel študirati matematiko? Jaz sem zmeraj mislil, da bom programer. Mene je to računalništvo je mene ful vlekel. Ampak takrat so mi pol doma rekli, glih, ko se začneš vpisovati na faks, da kaj pa če ti ne bil programer, ker je že tvoj brat programer, kaj če bi ti kaj drugega počel? Takrat sem si pol jaz, pa v bistvu še danes ne vem, čisto iz katerega razloga sem našel matematiko, ampak prav specifično sem si izbral program pedagoške matematike. Mogoče me je ta aspekt že takrat malo vlekel, da ne samo, da nekaj znaš, ampak da nekaj lahko predstavljaš. To je bil po moja odločitev, ampak pol na koncu je izkazalo, da mogoče vseeno matematika ni bil glih moj klic. Kaj pa je bilo takrat, da v bistvu si ugotovil potem težavno študijo, ali v bistvu, da je bila ta tvoja predstava, kot si rekel, ne, da si se videl moč bolj iz tega pedagoškega vidika matematike, da ko si dejansko prišel potem študirati, da se ti to čisto podrlo, oziroma neka suha realnost te doletela in si rekel, to pa sploh ni za mene. Jaz mislim, da sam nisem bil še čist dovolj odrasel na tistem trenutku, zato ker jaz sem na študiju matematike ful gledal na ta predavanja kot, saj jaz sem v matematiko že v srednji šoli, a res rabim biti na vseh predavanjih matematike na faksu, kar ni čisto prav pristop, če pol na koncu hočeš ti narediti ta študij. Tako da to je bil nek tak razlog za spremembo, da sem pol iskal nekaj drugega. Ok, zdaj pa, zakaj si se potem odločil pa za študij na ekonomski fakulteti? Glede na to, da si prej rekel, da nekako te je že od nekdaj veselilo programiranje, da se recimo nisi odločil za fakulteto za računalništvo ali pa mogoče tudi v drugem kraju recimo. Jaz sem še preden sem začel na študij na matematiki, sem začel tudi že programirati za šiht. In že v štartu sem jaz začel programirati neko poslovno rešitev ERP, recimo računovodski program. In takrat sem jaz že hitro videl, da programirati se bom lahko sam naučil, da mi pa ful manjka vsebine. Zdaj, kaj to pomeni poknjižiti račun, ali pa zakaj morajo biti vsi ti konti uravnovešeni. To je bilo meni tako tuje. In pol, ko sem jaz padel v matematiko, ko sem začel razmišljati, kam iti naprej, je bila sicer ena ideja, kaj če bi šel jaz na free, da bi se v računalništvo bolj poglobil. Druga ideja je bila pa, kaj pa če jaz se lahko še naprej sam učim programirati, pa da mene nekdo drug uči vsebino. In to se mi je zdela pa taka dobra ideja, zato sem jaz pol šel na EF, zato sem si izbral tudi računovodstvo, da sem nekako lahko obe ti veji hkrati vlekel. Programiranje sam, pa računovodstvo na EF-ju, pa nekako en tak preplet interdisciplinarni na nek način pol naredil. Kaj pa če bi te recimo izval, da se vrneva v tisti moče prvi letnik, ne? Pa naredimo neko primerjavo, kako si se takrat počutil, ko si dejansko tukaj začel prvi letnik napram tistemu na matematiki, v bistvu moče iz svojega vidika, kako si začutil, da je pa moče zdaj to tista prava pot oziroma tisti občutki. Saj ne vem, če sem takrat vedel, da je to prava pot. Jaz sem sam vedel, da v dodiplomskem študiju imaš ti eno leto, ki ga lahko fejlaš, ali pa imaš absolventa, in da eno leto sem zdaj zabil, kar pomeni, da ta druga odločitev, kle moram zdaj malo bolj zaresiti. Se mi zdi, da pol postopoma skozi prvi, drugi, tretji, četrti, peti letnik se je meni postopoma zjasnilo, da ta odločitev, ki sem jo takrat naredil, je bila dobra. Po moje, jaz čisto res takrat na začetku EF-ja sploh še nisem na tak način videl te iste stvari, kot jih danes razumem. Ok, pa mogoče greva zdaj do, prej si rekel ta kolokvij, ne? Ti je v bistvu sošolka rekla, ti si pa ful pameten, ker si dober rezultat, ne? Pa mogoče pa bi zdaj tukaj te točke naprej gradila zgodbo. V bistvu sam si rekel, da je bila to neka, bi rekel, prelomna točka, v bistvu, ko si se pa zavedal, da mogoče je fajn biti usmerjen zelo proti ciljem, oziroma da se dobro počutiš, če v bistvu dobiš dober rezultat, oziroma daš veliko nekega truda v neki in potem je pač ta sad, ki ga na koncu poberemo, toliko boljši. Kako si pol od te točke naprej
postopov, iz vidika študija, v študijski dejavnosti. Kaj vse ti je v bistvu bila na tej točki pol EF kot celota nudil, oziroma s kakšno žlico si ga zajel? Ja, po eni strani, zdaj čista nek klasičen študij, takrat sem jaz pol videl, da je fajn, če greš na vsa predavanja. Pa vaje, zato ker pa je vse skupaj lažji. Ampak to sem pol razširil še naprej. Jaz tekom študija, glih zato, ker sem bil pol nekako bolj odprt za vse priložnosti, da ima čim več priložnosti sprobati, zato ker tam imaš pol opcijo, da lahko uspeš. Takrat sem se pol pridružil temu management grupu, pa sem s tem, glih smo se prej pogovarjali, navezal vse stike, s katerimi še danes ohranjam nek kontakt. Tako, če bi rekel, sam sošolci iz EF-ja, v bistvu nimam toliko stikov, ampak z ljudmi iz management grupa pa kar. Pa tudi, recimo, poleg management grupa na izmenjavo sem jaz hotel iti čim prej. Takoj prvi možen termin, ki bi lahko šel. To je bilo že tam v drugem letniku. Zato, ker spet sem si govoril, v stran si vrgel 1 leto, pa zdaj veš, da je fajn nekako zasledovati neke take uspehe, da je probe čim več tega narediti. In to se je tudi še naprej vleklo, tudi pol na magisteriju, ker sem dobil oziroma videl priložnost, da lahko dobim enega mentorja prek nekih programov, sem tisto takoj zagrabil. Tako, nasplošno se mi zdi, da sem probal čim več stvari pol se oprijeti, pa videti, kam me bo to zapeljalo. Ok, zdaj si kot prvo navedel management group, ne? Ja. Zdaj ekonomska fakulteta, bi rekel, omogoča različnim združenjem delovanja različnih društev, ki v bistvu ravno tako nekako omogočajo študentom, v bistvu, da še poleg študija, ne, se v bistvu razvijajo neke svoje veščine, širijo mrežo poznanstev, spoznajo veliko različnih ljudi. Pa me mogoče zanima, kako si sploh prišel do tega, zakaj se ti je zdelo to predvsem zanimivo, da se ti zdaj neko društvo pridružil? In kaj bi rekel, da ti je to društvo recimo dalo? Zdaj isti management group pa mi je zanimiva zgodba, zato ker jaz sem se, ta prvič, ko sem se vpisal v management group, nisem bil sprejet, so me zavrnili in takrat je šlo to meni na živce, zato ker jaz sem si vseeno že neko to persono achieverja v glavi zgradil in takrat recimo, da je bil nek moj ego ranjen. Ampak tudi tisto se mi zdi, da je bila taka dobra izkušnja, da sej ne bo vse zmeri ratal. Ampak vseeno pol 1 leto kasneje sem se še enkrat prijavil in v drugo so me sprejeli in pa sem bil del tega društva. Zdaj, kaj mi je to društvo dalo, pa jaz bi mislim, obkrožite z ljudmi, ki so tudi pripravljeni več narediti ali pa več priložnosti zagrabiti. In se mi zdi, da tako, če si pač obdan z istomislečimi ljudmi, si ful bolj tudi ti pripravljen iti še na neko dodatno aktivnost, na neko dodatno izmenjavo. Se mi zdi, da to neko okolje zgradiš ljudi, ki na isti način gledajo na svet. A bi rekel, da je to ena taka ključna stvar, ki bi mogel vsak sprobati, recimo, da v času študija, pa ne zdaj, da se pridruži management grupu, zdaj tako nasplošno, da proba nekako biti tako proaktiven, pa iskati čim več možnosti, da ni zgolj samo tisti goli študij, ki pač ga moramo opraviti, samo tisto, ki v bistvu nas nekako oblikuje. Pa jaz bi rekel, da je odvisno, kaj ljudje si želijo. Če je nekdo ambiciozen, pol absolutno. Bolj, ko se obkrožiš z ostalimi ambicioznimi ljudmi, ful bolj naravno bo, pa nobenemu se ne bo čuden zdel, da ti greš pa zdaj v tujino. Ampak ni pa to nujno, no. Jaz mislim, da še zmeraj ful ljudi pa lahko čisto dobro življenje živi, če pač greš v službo za 8 ur pa pol popoldne nekaj drugega počneš. Ampak ja, definitivno pa za tiste, ki imajo željo, je to boljši pristop k študiju, da se aktiviraš. A imaš mogoče kako tako zanimivo anekdoto, recimo, ki ti je tudi ranila, recimo ego, poleg tega, da si bil tukaj pri vpisu v to društvo najprej zavrnjen? Pa lahko mogoče kasneje, v času študija, lahko tudi iz študijskega vidika. Pa, to sem v bistvu danes razmišljal. Ni nič takega posebej ostalo? Ni toliko. Ni toliko. Ne, vsaj ne mogoče takih anekdot, ki bi jih v podcastu zapakiral. Ok. Dobro, izpostavil si tudi izmenjavo. Si rekel, da na to se ti je, da bo prva priložnost, ki se bo ponudila, v bistvu je boš zagrabil. Pa bi mogoče tukaj povedala, kam si šel na izmenjavo, zakaj ti je bilo to toliko pomembno, da si želel predvsem iti na izmenjavo, da si videl to kot neko dodano vrednost oziroma
ne samo čez svoj vidik, pa nasplošno pač tudi iz vidika, kaj vse mogoče fakulteta, da poveš. Jaz na izmenjavo sem šel v Dublin. Zdaj, jaz sem nekako slišal sem, da ta opcija je. Na FMF-ju, na matematiki sploh ne vem, če je opcija, da greš na izmenjavo ali pa če je bila, nisem vedel, da bi jaz lahko šel na to, zato me je to toliko vabil. Zdaj, o sami izmenjavi, jaz mislim, da moja ni bila bistveno drugačna, kot izmenjava vseh ostalih 1000 študentov, ki je bila tam. Ampak zakaj je to meni toliko pomenilo? Zato, ker je bil to ta prvič ta trenutek, ki sem šel jaz čisto na svoje. In ta feeling, da imaš ti svoje stanovanje in po faksu, po kakršnokoli aktivnosti ti priješ v sobo, zapreš vrata. To je tak dober trenutek, ki noben ti več ne more govoriti, kaj moraš ti zdaj početi. Ti se sam odločiš in če hočeš sam gledati Netflix popoldne, gledaš sam Netflix popoldne. Če hočeš iti nekam hoditi, greš pa nekam hoditi. In neka ta, ne bom rekel svoboda, ampak to, da si res sam odgovoren za to, kako si boš dan zgradil, to se mi zdi, da mi je najbolj ostalo v spominu od te izmenjave. In to je po moje tudi en tak element, ki me je vlekel, zakaj sem jaz kasneje še enkrat hotel iti nekam ven, tudi izven faksa. Pa bi rekel, če zdaj gledava nazaj, si dobro zgradil oziroma organiziral ta dan, ali si od začetka bolj kot na sam Netflix gledal? Jaz sem dost nisem Netflix gledal, zato ker sicer jaz to velikokrat rečem, pa veliko ljudi mi to noče verjeti, ampak jaz sebe vidim bolj kot introvertiranega človeka. Ali pa recimo, najbolj bi lahko rekel ekstrovertiran introvert. Meni ni spet nek nor užitek biti tam sam v gruči ljudi, kjer nobenega ne poznam. Če vedno živčen ratam. In jaz kar uživam tudi v tem svojem času. Takrat, ko sem sam v avtu, se nekam vozim, pa lahko razmišljam. Tako da je bilo ful, recimo temu, osamljenih dni, ampak jaz jih nisem zares dojemal kot osamljene, zato mi to ni bil tak problem, tudi če sem si tako organiziral dni. Zanimivo. Kako bi pa recimo opisal to izkušnjo študija na Irskem? Kako ti je bilo mogoče iz vidika, ko si prišel tja, sam študijski proces, potem zdaj smo sami v tujini, lahko si razporejamo, lahko gremo kamor nam paše. Tako iz tega vidika me zanima. Meni ta študij na Irskem je bil zanimiv. Najbolj zanimivo mi je bilo to, da tam imaš ti že 70%, pa imaš 10. 70%. Pa to se sploh zares pomatrati ne rabiš, pa je tam že dobra ocena. Tako da to mi je bil en tak šok. Pa tudi, kaj pa vem, jaz ko sem primerjal to z Ljubljano, se mi je zdelo, da je tisto hobi faks. Čeprav včasih je za EFA slišano, da je to hobi faks. Tako da, ne vem, to mi je tako ostalo v spominu, da če si ti preveč zaprt v enem tem okolju, ker če samo poznaš EFA, pol na EFA gledaš z enimi očmi, ampak tako, ker greš pa nekam ven na Irsko, pa lahko začneš končno malo primerjati, kaj je od zunaj boljš, kaj od zunaj ni boljš, kaj je doma boljš, kaj doma ni boljš. Kaj pa na splošno življenje? Recimo zdaj si rekel, sva rekla, v bistvu, da nekako si sam kreiraš vsak svoj dan. Mogoče neke ključne lekcije, ki so se tudi na nek način v tistem času že oblikovale pri teh letih, da si doživel različne stvari, da si se mogoče soočil z prvimi neki, stiskami, mogoče z kakšnimi zavrnitvami, da ni šlo mogoče vse po planu, no? Iz tega vidika me zanima. To je težko govoriti, vse neke te zavrnitve, zato kaj itak, ko za nazaj pogledaš, vsaka ta zavrnitev te na koncu pripeljala zato, da si kle. In danes je meni všeč kle, ko sem, zato tudi za nazaj vse te neke zavrnitve, a bi šel nazaj pa jih probal popraviti. Ja, mogoče niti ne, no, zato ker to bi pomenilo, da danes pač ne bi počel tega, kar počnem. Pa to nisem za stvari, ki so se na Irskem zgodile. Tudi, če bi šel čisto nazaj, jaz recimo včasih razmišljam, a to, da sem jaz padel letnik na matematiki, a je bila to napaka, a bi šel to jaz nazaj popraviti? Ne bi šel, zato ker če jaz ne bi padel matematike, jaz ne bi šel na EF, če ne bi šel na EF, jaz ne bi šel v tujino, če jaz ne bi šel v tujino, se mi ne bi toliko odprle poti, kot so se mi zdaj. Ja, to se strinjam. Zdaj, ko gledamo nazaj večji horizont, v bistvu se nekako vse popredalčka, kakor bi se mogla, v bistvu pa se zriše neka pot, ampak sam želel sem mogoče, če imaš tak, mogoče za tiste, ki bojo poslušali, ki se mogoče odpravljajo še na izmenjavo ali pa so že bili na izmenjavi, da
kaj je tisto res, ko ti je najbolj stalo v spominu, oziroma neka taka dobra izkušnja, ki si jo potem nazaj v Slovenijo prinesel, ki ti jo pač dala ta izmenjava? Jaz mislim, da čisto samo ta občutek, da si sam odgovoren za vsak tak dan. In jaz mislim, da v bistvu že malo v kombinaciji s tem, kar sem nazadnje rekel. Jaz res sem prepričan, da bi čisto vsak študent mogel iti v tujino. Deloma to, zato da pač vidiš, ok, zdaj si ti sam odgovoren, kako si boš vsak dan ustvarjal, ampak deloma glih zaradi tega, če greš ti za nekaj časa v tujino, pol ti vidiš, da mogoče ni vse popolno zunaj, pa da tudi mogoče ni vse popolno v Sloveniji, ampak da v Sloveniji so ti ene stvari všeč. In mogoče glih ta primerjava, no, to je nekaj, kar bi hotel, da vsak doživi, pa se z nekim tem mindsetom pa vrne. Potem pa si omenil tudi, da si šel na magistrski študij. Si izbral isto, računovodstvo in revizija. Ja. Razlog? V bistvu nisem kaj dosti razmišljal, ampak samo izkazalo se je, da 3 leta računovodstva gre dobro s 3 leti programiranja, tako da dajmo to še naprej vleči. Ok. Kaj pa potem tista prva realna zaposlitev po študiju, recimo, mogoče bila se navezala zdaj, pred bomo šla v tujino. Kako ti je bilo ta prvi vstop na trg dela, mogoče ta prestop, razlike, ki si jih občutil, a si sploh kakšne razlike občutil, ali si že toliko bil noter v delu tekom študija, v bistvu se ti ni niti zdelo neka sprememba? Jaz nisem čutil zares neke te spremembe, zato ker to študentsko delo v Sloveniji je vrhunsko. Ti lahko tukaj enih odbitih šihtov opravljaš med študijem. Ne vem, jaz sem v Lidlu sem delal, pa ne vem, selil sem neke pisarne, pa vem, da sem enkrat varuška, pa enkrat sem kataster površinskih voda Slovenije sem risal na Inštitutu za geodezijo. In v bistvu že tam se skozi navadiš, kako delo zgleda, in na koncu jaz neka preskoka v industrijo nisem čutil, zato ker, tako kot sem rekel, še pred matematiko sem začel programirati, to sem jaz vlekel čez cel cajt študija in to zdaj ni bil nek full-time job, to je bilo par ur na teden, ampak glih dovolj, da bližje, ko sem bil jaz koncu, sem sam kle stopnjeval, zmeri več ur sem dodajal in na koncu sem samo a niti še ne zaposlil. Jaz sem bil še vedno študent, tudi na tej, recimo, zadnji slovenski firmi, kjer sem delal. Moja prva pogodba o zaposlitvi je bila šele v Litvi. Tako da sploh nimam izkušenj z redno zaposlitvijo v Sloveniji. Še. No, v bistvu od jutra naprej se mi štarta pogodba o zaposlitvi, sicer z istim delodajalcem, ampak iz Slovenije. No, evo, spet neka nova stopnička. Ja. Vse mogoče pa, kot sem rekel, preden greva v Litvo, ta študentska dela, zdaj si naštel tak zelo različen nabor teh del. A ti je bilo vseeno, kaj delaš, oziroma nisi, a si načrtno iskal, kaj želiš delati, a si v bistvu sam zbiral, kar pač ti je nekako takrat bilo najbolj priročno, pa si ti je najbolj nekako poklapalo z vsemi stvarmi in aktivnosti, ki si takrat počel? Jaz tako z vidika kariernega razvoja sem skozi hotel vleči to programiranje zraven, pa sem pa vse ostalo zraven štukal, zato da sem malo več denarja dobil za razne aktivnosti, izlete pa take stvari. Tako da v bistvu, kar se je ponudilo, pa to sem pa zagrabil. Enkrat čist samo za en teden sem šel sestavljati radije za indijske avtobuse, ker je spet čist neki random, ampak plačalo je, pa saj zakaj pa ne bi probal, kot študent ne moreš narobe izbrati. Ne, sej, to me samo tako zanima, ker je pač ful različnih študentskih del. Če bi pa tukaj povlekla neko črto in rekla v bistvu, kaj nekako so te izkušnje pa dale zdaj, teh različnih del, kaj se mogoče tako najbolj zapomnil, da če te recimo nek rekruter vpraša, kaj pa tisto, kar mogoče ni na CV-ju, pa si delal, oziroma da ti je ostalo, kaj ti ponavadi rečeš? Teh stvari ful ne dajem na CV, zato ker se mi zdi, da sem se naučil. Izkusil sem take stvari, ki mogoče niso zares relevantne. Ne vem, kadar me rekruter vpraša, kaj ni na CV-ju, pa jaz začnem razlagati o tem, kako mi je všeč odbojka pa tenis, pa kako rad kruh pečem. Pa jim je to čisto dovolj zabavno. Se pa ne spuščamo toliko če samo neke te obstranske službe. Ok, ampak vseeno mogoče, če bi pa ne zdaj za rekruterja, tako čisto postavil, kaj ti je najbolj stalo v spominu iz teh študentskih del, ko si zdaj tako res različno naštevno? Najbolj zanimiv mi je bil ta kataster površinskih voda, zato ker je
sploh težko bi opisal nekomu. To letala letijo čez celo Slovenijo in naredijo milijon enih slik in potem se te slike nekako tako zložijo, da kad ti gledaš 3D očali na ta računalnik, vidiš globino, pač v 3D vidiš to površino Slovenije. In potem sem jaz tam mogel z miško klikati, kako poteka ena reka, pa koliko je globoka, pa kje so v bistvu meje enega jezera. Tako se mi zdi, da ker nekomu to razlagam, sploh ne razume, zakaj pa mi to rabimo, pa tudi tega jaz ne znam razložiti danes, ampak je bila pa najbolj taka zanimiva izkušnja, ki ni bila čisto brezvezna. Okay. Ne vem. Razumem. Ja. Ne, saj točno to sem iskal v bistvu, da mi poveš. Pa mogoče še tukaj vprašanje sam, a misliš oziroma meniš, oziroma tvoj vidik, a bi mogli študenti v času študija, ljudje v času študija, probati taka različna dela, ali bi mogli že od začetka bolj strmeti recimo k neki karierni rasti, oziroma da grejo po nekih stopničkah, zdaj če smo v računovodstveni reviziji, da pač delaš dela v tej smeri, ali da se v bistvu vseeno v času študija proba še kaj drugega. Jaz bi rekel, da širina je kar kul. Zato, kar je največji problem ponovadi, kot študentsko delo greš ti v enega od Big Four in potem si tam 2-3 leta. In v teh 2-3 letih ti razumeš samo, kako tista veja dela. Računovodska dela so zelo taka, da boš pol tam kar se zasidral, pa ne vidiš, kaj te zares zanima. Se mi zdi, da je ful, ali pa nas je ful takih ljudi, jaz tudi na nek način, jaz sem začel tam programirati in se tega držal, saj sem šel malo širino, ampak tako se mi zdi, da več ljudi bi lahko sprobalo še kaj drugega. V bistvu ne, to sem želel samo zato navezati, da iz tega vidika, da ni slabo, če gremo zdaj čist več različnih del probati, da nekako, da se ne čutimo mogoče, da moramo samo to zdaj, ker zgubljamo čas recimo, ali pa iz tega vidika. No. Ja. Ne, se strinjam, pač širina ni slaba. Sploh v času študija, ki je zelo, ni problem zamenjati službo. Nimaš nobenega kredita, nimaš nobenega, ki je odvisen od tega, da ti prenašaš denar domov. Tako da je lažje te odločitve sprejemati malo bolj tako na hitro. Ok, jaz pa mislim, da je čas, da greva midva v Litvo. Okay. V Litvi si bil zdaj, če sem si prav zapomnil, ki si rekel 4 leta. Ja. Se pravi, tam si živel, si bil zaposlen, oziroma tvoja prva redna zaposlitev, ne že kar v tujini. Pa bi mogoče zdaj čist razbila to pot od same ideje, od kje je prišla ideja, pa potem recimo samega postopka, potem kasneje na življenje delo in pa na koncu. Tako da, kje je zdaj ta ideja, zdaj bom pa šel v tujino se zaposliti, delati in tja živeti? To je v bistvu iz 2 delov se je to sestavilo. Prvi del je, da sem jaz nekje, mislim, da na začetku magistrskega študija sem se priključil ASEF-u, to je American Slovenian Education Foundation, torej ameriško-slovenska izobraževalna fundacija, ki povezuje slovenske študente z slovenskimi profesorji po svetu. In načeloma greš pol ti za 10 tednov na raziskovalni obisk enemu od teh profesorjev. In jaz bi takrat mogel iti za 10 tednov na raziskovalni obisk v Brisbane, na University of Queensland, k Sergej Slapničar. Jaz sem se z tega ful veselil, ker Avstralija je bila zmeraj meni taka dobra država, na drugem koncu sveta, wow, to bo ful hudo, pa bila pa korona. In itak to vse skupaj po vodo padalo. Ampak to je bila že neka taka želja, jaz bi vseeno bi šel nekam v tujino in hkrati tudi to, kar sem že prej za management group rekel, če se ti nekako obkrožaš z ljudmi, ki so bolj taki proaktivni, ASEF je bila ista zgodba. ASEF je res skupina teh študentov, ne samo iz ekonomske, iz vseh smeri, ki vsi imajo nek ta mindset, da gremo probati nekaj večjega, da gremo nekam ven, da gremo nekaj svojega ustvariti. In potem tudi te prata ful navadno, kaj pa če bi šel tudi jaz nekaj več početi, nekam ven. Tako da to me je nekako že pripravil na trenutek, ko je mene ena rekruterka na LinkedInu kontaktirala, Tine, a bi ti mogoče delal iz Slovenije za Irsko? Pa mislim, zakaj pa ne, več denarja, super, sliši se fajn. Ampak bolj, ko sva se mi dva pol pogovarjala na onem klicu, bolj sva nekako prišla do tega, da jaz bi pa mogoče se hotel tudi preseliti nekam v tujino. Zato, da malo vidim, kako ljudje živijo na drugih koncih sveta, kako ljudje delajo, kako v bistvu rešujejo iste probleme, kot sem jih jaz navajen reševati v Sloveniji. No, in jaz sem bil prepričan, da bi šel na Irsko, zato ker na Irskem sem že na izmenjavi.
Pa vseeno so pol to malo bolj razširila, sva gledala še Malto, zato ker tam je tudi angleščina, pa so še razširila, ne vem, na Španijo, pa na Francijo, pa na Nemčijo, v glavnem kar je par teh držav. In jaz sem bil prepričan, da bom podpisal z eno firmo na Malti. 300 dni sonca, morje, vse okoli, to je perfektna lokacija, dajmo to delati. No in glih, ne vem, en dan ali pa 2 dni preden bi jaz to mogel podpisati, mi pa rekruterka reče, da ima še eno majhno firmico, ki sem jo pa po imenu poznal, One Click Factory. Jaz ko ajde v redu, da grem na ta razgovor. In ta razgovor je mene ful fasciniral, zato ker je v 3. krogu, ko sem se pogovarjal z direktorjem oddelka, on sedi tam zraven računalnika in jaz ga vprašam, če lahko on v svojih lastnih besedah meni pove, kaj oni v bistvu sploh počnejo. No in v tistem trenutku skozi ta oken začne ful močno sonce svetiti in za njegovim obrazom vse rata totalno belo, zato ker una kamerca na računalniku sploh ni mogla dojemati vse te svetlobe. In je res izgledalo, kot da je začel razlagati, kako oni opravljajo božje delo. Jaz se ne spomnim, kaj je povedal, ampak ta moment, to sem si pa toliko zapomnil. Takrat, ko sem jaz končal s tem 3. krogom, jaz pokličem rekruterko, sem rekel, daj gremo sem, gremo to delati. No, pa tam pol ona me reče, super, evo, lej, oni so v Litvi. Pa sem jaz rekel malo, pa jaz grem pogledat, kje sploh Litva je, pa jaz gledam, kako ta država zgleda, pa začnem tam malo googlati, to sem kar tako malo nesiguren, ne vem, če bi šel zdaj jaz na mraz, če bom pa tam Malto, pa 300 dni sonca. No, pa je vseeno, poluna rekruterka me je res 3 dni me je klicala na 2 uri, dejno Tine, dejno, sej lej, sam 3 leta, pogreš pa lahko ti v Španijo, greš na toplo, ni problema, ful bo fajn. No, pa me je vseeno pol prepričala, tako da sem rekel, dej, pa ajde, sej imaš prav, za 3 leta grem jaz lahko v Litvo, pa se pa magar spet kam preselem na toplo, nazaj domov, karkoli, pa dejmo. Tako da to je bila pol neka ta uvodni del, kako sem jaz prišel do te ideje, da dajmo sprejeti to odločitev, da kaj pa, če grem za en cajt v Litvo. Zelo zanimivo, res zelo zanimivo. Pa mogoče bi sam za kanček se ustavila tukaj ta rekruterka z LinkedIna. Kako ti je bilo, oziroma, ko si dobil ta poziv, recimo, ko rekruterka te prek LinkedIna ti je pisala in ti, kako si se takrat odzval, oziroma ti je bilo a je to sploh resnično, zakaj si se odzval, na kak način, mogoče če zdaj komu se to tudi zgodi. Ja, to je mogoče ena prednost programerskega poklica, pa definitivno je bilo to čisto drugače takrat leta 2020-2021, takrat je bil res ta naskok, ko so vsi zaposlovali programerje. In takrat je že, kot programer si ful dobil od teh pozivov, dajmo se slišati, da bi prišel sem, bi prišel kaj. In če si odprt za to, da bi se preselil nekam, imaš res ogromno priložnosti. Ampak zato je bilo meni takrat že to dosti navaden. In ko mi je pisala, sem pač rekel, dajmo se slišati. Ena taka prednost teh rekruterjev, sploh mogoče te rekruterke, ki sem mu jaz, ona je plačana od tega, koliko dober deal meni zrihta. In jo je, mislim, ful je tako skrbela, da bo dober fit zame. Ona je mene po vsakem intervjuju klicala, kaj ti je bilo všeč, kaj ti ni bilo všeč, kaj bi spremenila, so oni cool, niso cool, ok, da jih bova rangirala, pa sva tam premikala, kjeri so mi boljši, kjeri so mi slabši. In tudi, kaj je prišlo, kar mi je bilo najboljš po mojem, kakor sem rekel, jaz sem načeloma nase gledal kakor introverta, kar pomeni, da ki je prišlo do teh pogajanj za plačo, to meni nikoli, včasih mi to nikoli ni šlo dobro, nisem se znal glih dobro izražati o temu. Ona je rekla, ne skrb, ti meni povej, kakšne so tvoje pričakovanja, pol sva znal v bistvu najdla neko tisto mejo, ki je bila realna, in rekla, če te bojo karkoli vprašali o plači, ti sam reč ne, to se bo po moje rekruterka v mojem imenu pogovarjala o tem. In je pol ona v bistvu zdilala vse te detajle pogodb, tako da je lažje z rekruterjem se take stvari iti, ker če moraš sam vse iz nule sestavljati. Ti je v bistvu bila taka, bi rekel, poslana sopotnica za na pot v tujino. Recimo, ja. Ok, zdaj pa, prej si rekel, si Google, kje je sploh ta Litva, kaj je zdaj ta Litva, jaz bi šel na Malto, kjer je 300 sončnih dni. Zdaj pa ti ne pride v Litvo. Oziroma, da imaš najprej še prej reči, kako si to povedal doma, oziroma
mučeta kolegom, prijateljem, družini, zdaj sem jaz podpisal in zdaj se jaz preselim in me 3 leta ne bo. Doma ful ni bilo čuden. Mislim, da sem doma že tako včasih rekel, mi je rekruter pisal za to opcijo, pa za ono opcijo. Tako da, ko sem jaz malo bolj resno začel te pogovore imeti, sem to pri družinskih kosilih razlagal, pa je bilo tako, pa daj, pa podpiš, pa daj, kaj pa problem, pej to Litvo, no ne, kaj se zdaj ti obremenjuješ to, da je tam mraz. Tako da tudi na koncu, ko sem rekel, sem podpisal, sem rekel, fajn, pa očitno pridemo v Litvo te obiskat. Pri kolegih tudi se mi zdi, da tako, no, vsi govorijo, kako je ta selitev v tujino big deal, pa neka taka velika odločitev, saj na nek način je. Na nek način pa tudi ni. Pač podpišeš nekam svoje ime in pogreš na letalo in zdaj si tam. Ni kakor, da je toliko zdaj težje iti na eno letalo za turistične namene ali pa za to, da se nekam preseliš. Tako da je ful težko bi rekel, da so bili neki taki ogromni mejniki. Vse je sam nekako stekl. Ok. Zdaj pa smo tam. Zdaj smo mi v Litvi. Pa deva reči najprej prvi mesec. To uvajanje, privajanje, tako dela kot življenja. Kako ti je bilo, kaj je bilo v noči drugače, poleg vremena, napram Sloveniji, mogoče ljudje, odnosi, način dela, nasploh samo življenje. Eno dobro lastnost, ki jo je imela ta moja pogodba, je to, da sem jaz dobil nek ta relocation bonus. Torej, to, da sem jaz kupil letalske karte, to, da sem jaz gor prišel, to so v bistvu vse že oni krili. Za prvi mesec so mi tudi zakupili hotel. Dobil sem še enega buddyja, torej enega zaposlenega, ki je bil tam glih zato, da on pride mene na letališče iskat, pa da gre skupaj pol nekam na pivo, pa da mi malo pove, kako življenje kle poteka. Tako da se mi zdi, da začetek je bil dost v redu. Tudi v službi to neko privajanje ni bil zares problem, ker v osnovi je bilo delo podobno temu, kar sem ga v Sloveniji počel. Sam pač drugačni problemi, drugačni procesi, ampak še vedno programiranje nekih ERP rešitev. Je pa spet prišlo do tega, da jaz vse nekje imam še vedno to svojo introvertiranost in jaz nisem glih takoj navezal milijon prijateljev. Meni je kar nekaj časa trajalo, da sem jaz v službi si najdel en tak krog ljudi, s katerimi sem začel na kavo hoditi tako redno. Ker meni so na intervjuju so meni rekli, veš, Tine, sej mi imamo 20% imamo tujcev v firmi, ti se boš počutil kot doma. Pa jaz se preselim v Litvo in na ta prvem tem, recimo, sestanku za celo firmo rečejo, veste, zdaj imamo pa prvo preselitev v Litvo, imamo svojega prvega tujca, evo, to je Tine. Super, pa sem res edini na tej firmi. In problem, če si ti prvi človek v firmi, kjer vsi ostali govorijo to litvanščino, torej ta njihov materni jezik, je to, da oni se bojo s tabo pogovarjali v angleščini, dokler imaš ti temo, ki bi jo rad nadaljeval, ali pa dokler oni imajo temo, ki jo bojo s tabo govorili. Takoj, ko se ta tema konča, greš nazaj na litvanščino. In pa se ful počutiš tako malo izločeno, zato ker pač kle se pogovarjajo neke stvari, kjer v Sloveniji bi jaz pač vskočil nekomu v besedo, nekaj dodal, pa bi se nekako bolj naravno razpletla ta razmerja, ampak tam pa kar nekako čakaš, kako zdaj prebiti zraven. Tako da nekako ta izkušnja, pa izkušnja tega, da pač vse nisem glih nek totalen ekstrovert, skupaj sta naredila, da sem jaz rabil mislim, da 7-8 mesecev. Pa nekako se mi je začel bolj odpirati samo te svoj krog prijateljev, pa svoj krog sodelavcev, ki je naredil to izkušnjo zanimivo, zabavno. A pa si se potem naučil kaj litvanščine? Bolj ne. Naučil sem se minimalno možno. Naučil sem se sviki, kortele pa aču. To je sviki je živjo, kortele je kartica, aču je hvala. To so pač 3 besede, ki sem jih v štacunah rabil. Razen enkrat sem šel v eno, kada bi šel prenes v nek Merkur. In jaz pridem, jaz v vseh štacunah je to čisto dobro šlo. Sviki, na tem poskenira, kortele, pritisnem kartico, aču, grem jaz domov. V tem Merkurju njihovem so imeli pa oni kartico zvestobe.
Jaz sem se pa mi dva malo zahaklala, zato ker je spet, ona mi tam vse poskenira, jaz skor tele, ona meni, a imate kartico zvestobe? To so mi pa sodelavci razlagali, kako je potekala ta interakcija. Ona meni, kartico zvestobe, jaz ko kartica. Ne, kartica zvestobe, kartica. On tako zavije z očmi, pa tam nek postterminal predstavi, jaz dam svojo kartico, tam itak error, ker ni bila ta prava kartica, pa je pa en za mano me kar konkretno odrinil, pa svojo kartico zvestobe pritisnil. Takrat za meni spomnim, kako razumel, da mogoče rabim jaz še kakšno besedo več, ker sam te 3. Ampak do konca ne vem, če sem se jaz naučil zares govoriti. Sem pa dovolj besed se naučil, da ko so se pogovarjali v teh krogih zaključenih, da sem jaz lahko slišal eno besedo, pa z angleščino čez udaril, zato ker sem vedel načeloma, o čem se pogovarjajo. Zanimivo. Kako si se pa učil, recimo, a si to popoldan doma moč treniral na kakšnem Duolingu, a v bistvu si se učil tako, da si nekako probaš čim več združiti pa poslušati jezik. Ker jaz niti ne predstavljam, ko pač si mislim, da je zelo zahteven jezik za naučiti. To je en najstarejših jezikov in problem je, da ni podoben slovanskim jezikom, ni podoben germanskim jezikom, ni podoben španščini, italijanščini, ničemer. Vse ostalo bi jaz lahko nekako vlekel iz drugih jezikov. To je bilo pa kar nekaj. To je toliko kar nekaj, da na Duolingu pač ni litvanščine. Okay. In tam je bil, ne spomnim se, neka kar ena tretja aplikacija, jaz tam najdem litvanščino, tisto poinštaliram in na isti način, kot za Duolingo, začnem jaz tam rešvati jabolko, čebula, krompir, kar si lahko predstavljaš, da to ni bilo toliko uporabno za moje pogovore tam v službi. In to je bilo pri meni ful tako v valih. Na začetku sem jaz 3 mesece reševal ta jabolka, knjižnice, letališče, vse te besede. Potem pa enkrat sam mine. Sem rekel, pa dej se jaz lahko po angleško vse. In pol mine kakšno leto, pa sem bil spet na dogodku, kjer sem videl, jaz se ne znam zares pogovarjati z ljudmi, ki nočejo po angleško govoriti. Sem si spet zloadal aplikacijo, kupil za 1 leto naročnine, pa jo 1 mesec uporabljal, pa spet zbrisal. Tako da to je bil en tak cikel, če bi jaz mogoče vlekel na aplikacijo cel cajt, bi malo dlje prišel. Tako pa, ker sem mu vse skupaj 4 mesece učenja, pa na koncu ni glih dosti ostalo tega jezika meni v glavi. Ok. Pa recimo, ko si se navadil zdaj, da se preslikati mogoče v 3. zadnjo leto oziroma 4. leto, ko si pa že res imel občutek, kakšen je način življenja, ljudje, kako funkcionirajo stvari, pa mi učniku primerjavo naredil, kaj je tisto res najbolj drugač poleg jezika, pa kaj je tisto, ko je mogoče podobno v Sloveniji, če sploh je kaj. Mislim, valjda, jezik je drugačen, vreme je drugačno. Kaj bi izpostavil? Ful je tako težko reči, primerjava med Litvo pa Slovenijo, zato ker vse stvari, ki jih jaz primerjam, recimo delodajalcev v Sloveniji, delodajalcev v Litvi, koliko tega je zdaj Litva versus Slovenija, koliko tega je pa pač ena kultura podjetja proti drugi kulturi podjetja. Čistko, če primerjam zdaj te stvari, meni se je zdelo, ker da v Litvi je ful več enega zaupanja. V smislu, ni bilo nobenega problema, če sem jaz hotel čisto vsak dan od doma delati ali pa biti čisto vsak dan v pisarni. Ni bilo problema, da bi mi kdorkoli težil, a delam dovolj, a ne delam dovolj. Pač tako je bilo, tole je za narediti, če to lahko ti narediš v enem tednu, pol super, če tega ne moreš v enem tednu narediti, pa mogoče smo to narobe splanirali, pa to v bistvu bi mogli planirati za več kot en teden. Mislim, ful je bilo enega tega, mi verjamemo, da ti delaš po svojih najboljših močeh. In to je bil nek ta default pristop tudi k vsakmu novemu zaposlenemu. Če pa čistko gremo izven službe, pa primerjam to Litvo pa Slovenijo, meni je bilo zanimivo. Vseeno jaz gledam na Litvo, ali pa sem gledal na Litvo kot neko bivšo sovjetsko državo. To mora biti čuden. To, ko greš ti iz letališča, tam najprej vidiš une sovjetske bloke, ki že malo razpadajo, si misliš, kam sem jaz zdaj to prišel. Ampak iskreno, oni so v zadnjih 20 letih ful napredovali in imaš kartična poslovanja so povsod. Jaz gotovine enkrat nisem rabil dvigant. Imaš te električne skiroje na 200 metrov povsod, res kamorkoli v mestu lahko prideš. Imaš ta Bolt, ki je alternativa Uberja tudi za te prevoze z avtom, ki za 5 evrov sem jaz prišel lahko iz centra do doma. Tako ful enih takih izkušenj, ki pol pridem nazaj v Slovenijo, pa mi malo manjka, da moram jaz se zdaj tam s taksistom kregati, da prosim, če mi pa danes lahko ne zaračuna 30 evrov za pot, ki je sicer 8 evrov.
ne vem, take stvari so pol mi ostale kot recimo v dobrem spominu za Litvo. Da pa mogoče ne naredim Litve toliko sanjske, zime so grozne tam gor. Res, tam zdajle sem imel spet -25, pa sploh ni temperatura. Problem je, da je toliko malo sonca tam gor. Tam je prav 99% ljudi bi mogli jemati vitamin D. Čistko za občutek, koliko malo sonca je. Zanj sem videl, da decembra v Ljubljani je bil grozen mesec, ker je bilo samo 50 ur sonca. Januarja 2023 v Litvi smo imeli v celem mesecu 2,9 ure sonca. In to pa tudi malo razumeš, zakaj vsi govorijo, da bolj, ko greš proti severu, na Baltiku, vsi ful pijejo. Mislim, malo razumem, ne, vsem tako temačno, težko je pozimi preživeti. Ampak so pa pol poletja spet sanjska, ker so ful dolgi dnevi, nikoli ni več kot 25 stopinj, za njih je 30 stopinj vročinski val, tako da je tak dober kontrast tej grozni zimi. Ok. Še dobro zdaj, da v Sloveniji si muč malo sonca navzil, pa muč še celo zdaj, ko si bil v Novi Zelandiji. A bi mogoče tukaj, ko smo na začetku že vrisali malo to afiniteto do nastopanja, predavanja, si tukaj v bistvu v času, ko si bil v Litvi, zdaj za to firmo, si tudi začel veliko predavati. Ja. Kako je prišlo do tega, pa moč malo da opišeš, komu si predaval, kakšna množica, kaj si predaval in pa kako te je to potegnilo, pa sploh, ker si bil spet v tuji državi? Jaz sem že tam s tem svojim menedžerjem sem nekako izrazil to željo, da mogoče jaz kdaj kaj mi je všeč narediti predstavitve in pa sem naredil 1-2 za to našo interno publiko, vse fajn. In rekel, dej, kaj pa če bi se ti mogoče probal prijaviti na kakšno to konferenco, pa če dobiš, če si sprejet, da boš tam govornik, lejte, mi vse pokrijemo, ti boš tam, boš govoril. Fajn, jaz se prijavim, zavrnen, prijavim na drugo, zavrnen. Pol je pa en od naših arhitektov je dobil 2 temi sprejeti. In takrat meni menedžer piše, ti veš, tale arhitekt ima 2 temi, pa ne bo mogel se na obe pripraviti, a bi ti eno od teh vzel. Sko, ja, dej, bom jaz, ni problema, bom jaz se vse na to pripravil. Tako, dej, ti ne dej, ustav se, človek, sploh ne veš, kakšna tema je, ti sploh ne veš, o čem boš govoril. Sko, ja, ok, prosti, kakšna pa je tema? Ja, ne vem, pa mi pač pove tisto temo. Sko, ja, v redu, bom se jaz na to pripravil. In pa sem res, takrat za ta prvo predstavitev sem ful časa vložil. Vem, da sem do trenutka, ko sem jaz stal na odru, jaz sem že po moje 12-13 sem šel čez celo predstavitev doma tam v svoji sobi. In to je bila konferenca, ne vem, 3000 ljudi, kar je za ta naš za to našo industrijo največja. V tisti sobi samo jaz 350 ljudi, pa potem govoril, čistko, če nasplošno povem, kako ti ta ERP sistem lahko povežeš z enim ogrodjem, ki ti pomaga na zelo simpel način zgraditi spletno stran, da potem lahko recimo stranke gledajo svoje naročila, ker to direkt iz ERP-ja prikazuje naročila. In takrat me je to noter potegnil, zato ker sej ful enega časa vložiš, ampak po na koncu je tako dober feeling, ker ljudje do tebe pridejo pa ti rečejo, koliko je bilo dobro poslušati to pa razumeti. In od tam naprej je pol tudi firma meni rekla, lej, ti si dobil ful dober feedback, tej probi se prijaviti na vse. In pa vsako leto je bilo več. Jaz ta prvo leto sem mu 1 konferenco, ta drugo leto mislim, da sem mu 3, pa smo šli to na 8, lani sem mu 9 konferenc, pa 6 internih dogodkov, pa ne vem koliko webinarjev. Ful me je to noter potegnil, glih zato, ker se mi zdi, da je ta feedback loop mi ful pomeni. To, da jaz toliko enega truda vložim, ampak pa tam na odru, ker čutiš, da imaš publiko za svojo, ker veš, kam jih peleš, pa po kakšni zgodbi jih peleš. In na koncu, ker se ti pride zahvaliti, da res, zdaj pa razumemo nek ta koncept umetne inteligence, zdaj pa razumemo, kako bomo mi to v developmentu uporabljali. To te pol kar drži še naprej in ne vem, zato sem se jaz nekako v temu toliko najdel, da iskreno bi iz tega rad dolgoročno naredil prav neko celo kariero. Da ni to samo nek dodaten element, ki ga jaz vsako leto delam ob redni službi. Kako pa je bilo, zdaj povedal si tako in sliši se zelo enostavno, ne? Pa vemo, da javno nastopanje je daleč od enostavnega, sploh, ok. Je težko, za nekatere je težje, nekatere lažje. Kako pa si se ti recimo lotil zdaj
A si že imel kdaj prej nastop za 100 plus ljudi? Po mojem ne. Kako recimo si se pripravil, zdaj bom pa bom predstavil na konferenci, bom imel 350 ljudi v tujem jeziku, nimam še recimo izkušenj iz tega, recimo ne vem, a si mogoče tudi, ne vem, koliko si imel izkušenj mogoče prej z javnim nastopanjem, recimo kaj so neki dobri vidiki, pa neke te storytelling stvari, kaj so mogoče elementi, ki jih je pomembno vključiti, pa ni važno zdaj predstavljamo ERP sisteme, ali je to mogoče čist nekaj drugega, tako mogoče. Na začetku jaz nisem zares vedel, vsaj ne tako, da bi mi nekdo povedal, kaj so dobri elementi nastopanja. Meni to, da je v angleščini, to mi res ni bil problem. Angleščina mi je res tak jezik, ki z užitkom razmišljam v angleščini, z užitkom govorim v angleščini. Ampak to, da sem rabil pripraviti to predstavitev, malo sem šel nazaj na neke te predstavitve, ki sem jih jaz delal v srednji šoli. Pa tako, kaj je zares bilo zanimivo. In zmeraj je bil to, da je nek storytelling, da to ne sme biti samo nek how to, ker za how to lahko nekdo prebere blog. Če lahko nekdo prebere blog, ne sme dobiti istega občutka, istih informacij, kot to, da gre nekdo tebe poslušati 45 minut. No in na začetku sem jaz nekako čist s temi stvarmi, ki so se meni zdele, sem naredil svojo prvo predstavitev, pa drugo, pa tretjo, pa četrto. No pa 2 leti nazaj sem pa dobil to srečo, da sem dobil enega mentorja iz Kanade za javno nastopanje. V bistvu tako prišel je na našo firmo za 1 uro predavati o boljših komunikacijskih veščinah, pa je pa na koncu dal eno nagradno vprašanje, da tisti, ki ugane, koliko je bil on star v tej zgodbici, ki jo je na začetku pogovora povedal, da lahko ta človek dobi za 12 brezplačnih ur konsultacij z njim. In vsi so začeli tam ugibati 17, 14, 8, 7. Mi smo takrat že imeli tiste Microsoft Copilot licence, tako da sem še jaz samo vprašal tam, pa mi je ven vrglo 10, upišem jaz 10, pa sem dobil pol teh 12 ur, kar mogoče na začetku sem se še malo krivega počutil, da sem si na tak grd način preigral teh 12 ur, ampak iskreno sem pa toliko enega znanja povlekel, ker pol je pa on me je začel učiti, kako naj jaz razdrobim to svojo temo na največ 3 stvari, ker ljudje si ne bojo zapomnili večino tega, kar poveš ti na predavanju. On mi je razložil, kako naj sestavljam uvode, kako naj zaključke delam, da naj na koncu moram ponoviti te svoje 3 ključne stvari, če hočem imeti kakorkoli možnost, da si bo kdo kaj zapomnil tega predavanja. Govoril mi je o tem, kako da ti skozi ponavljaj, ko greš iz teme 1 na temo 2, ponov zaključek teme 1, pa pol 5 na temo 2. Ko greš na 3, ponov 1, pa 2, pa pol 5 na 3. In ful nekih takih elementov mi pa zdaj pomaga, da vsakeč, ko sestavljam predstavitev, na tak način razmišljam. Kaj zares hočem, da nekdo odnese od tega predavanja? Kako jaz lahko ponavljam neke te svoje ideje? In tudi, tako kot sem že na začetku rekel, ko sem jaz prišel iz Litve nazaj, pa sem hotel narediti, ne morem temu reči potopisno predavanje, zato ker nisem zares potoval po Litvi, ampak neko tako doživljenjsko izkušnjo opisati s predavanjem, sem hotel na isti način. Sem hotel zapakirati neko potopisno predavanje, ki vsi smo ga nekako navajeni na to formulo profesionalnih predstavitev. In je bilo spet, mi je zanimivo, no, ko vidiš, kako ljudje ful pozitivno pol odreagirajo na tako bolj, kako bi rekel, dovršeno zgodbo, ki jo peleš čez cel cajt. Ja, v bistvu bi lahko rekel, da to je ene vrste znanost za sebe, javno nastopanje. Ja. Poleg tega pa še potem tudi neverbalna komunikacija, predvsem na nastopu in na odru. Pa mogoče čisto za izziv, a si se kdaj pogledal svoje, oziroma če zdaj se spomniš, kako si prvič to izvedel, kako zdaj izvajaš, kaj si misliš? Gledam jaz nazaj tiste svoje prve PowerPointe, pa sem tako, kdo je to naredil? To je dolgočasno, to nima nobene veze kle noter. Ampak samo po sebi pa to
tudi dober feeling, ko vidiš napredek. To je isto, ki pišeš kodo, če pogledaš za 6 mesecev nazaj, kakšno kodo si napisal, kjer butelj si to zamislil, pa vidiš, da si bil to ti, ampak spet vidiš, kako si ti iz tega prišel na neko naslednjo stopnjo in mi je hudo videti za nazaj pa tudi, če jim rečem, napake, ki sem jih naredil. Ja, ampak v bistvu ravno zaradi tega potem si zdaj toliko boljši, ne? Ja. In toliko bolj samozavesten. Zdaj pa omenil si takrat, mislim, da omenil, da si bil prvotno mišljen za 3 leta, da boš šel iti, pa si podaljšal za 1 leto. Kaj je bil razlog? Verjetno ne 2,9 ure sonca. Ne, absolutno ne. Jaz sem začel s temi konferencami nekje na začetku 2. leta, v 3. letu se mi je to glih najbolj razcvetelo in sem ful dobro sem se počutil takrat. In v službi sem se dobro počutil, ful dobro sem se s prijatelji počutil. Sem rekel, pa zakaj bi zdaj končal? In takrat še čisto nisem vedel, kaj je zdaj, a ne kar podaljšam za 1 leto, ne. Pa sem takrat tudi enega mentorja, ki mi je rekel, pa dej, kva se ti toksikiraš? Kadarkoli greš lahko, zakaj se omejuješ na 1 leto? Ti greš lahko po pol 4. leta greš lahko domov, če ti kaj ne bo prav. Lahko pa podaljšaš, sej Litva ni kar nekje, Litva je vseeno v Evropi. Tako da sem takrat pol vseeno šel z nekim tem mindsetom, da zaenkrat mi je všeč to, kar počnem, dajmo iti naprej. Fajn je, zakaj pa ne? In ker se pa bom naveličal, pa bom nekako začel se odločiti za vrnitev domov. Ok, pa če bi zdaj moče to popotovanje po Litvi zaključila, kaj je moče tisto, kar ti je ta izkušnja dala, recimo in osebno in profesionalno, pa mogoče, kaj je tisto res, kar bi izpostavil, da je ključno vedeti, če gremo delati v tujino? Kaj mi je dala? Jaz mislim, da vsaka ta izkušnja me je premaknila bolj iz tega introvertiranega človeka proti ekstrovertiranemu. Pokazala mi je, da je v bistvu dosti lahko z ljudmi komunicirati. Tako res se mi zdi, da sem bolj odprt ratal. Čist karierno je bila to ena taka res hokejstik, krivulja, priložnosti, ki se ti odpirajo, če si sam pripravljen vse zagrabiti. Kaj pa je važno vedeti, če gremo delati v tujino? Po moje najbolj važno vedeti je to, da to ni neka ogromna življenjska odločitev. Da ti greš delati v tujino, ampak lahko kadarkoli nehaš, pa prideš nazaj. Da res ne rabiš celega, sej mogoče za ljudi, ki si ustvarjajo družine doma, je to večji problem. Ampak, ki si pa ti na koncu študija, ker te nič ne veže na Slovenijo, pa to ne rabi biti toliko strašna odločitev. Se mi zdi, da bolj tako svobodno se mi zdi, da je treba to imeti, da ni konec sveta. Tudi če je super, če pa ni super, pa greš nazaj. Ja, vseeno je neka izkušnja. Ja. Ok, zdaj pa rekel si, da si se potem vrnil, oziroma zdaj si v Sloveniji že nekaj časa, vmes si malo potoval. Nekako se mi zdi, da sem si zapomnil to neke vrste sabbatical. Ja. Kaj v bistvu si počel, oziroma kaj sploh to pomeni? Kaj si v bistvu, kam vse si šel, oziroma zakaj si to si rabo ta predah, oziroma ta sabbatical, kakor mu pravimo? Jaz, ko sem razlagal prijateljem, da imam zdaj sabbatical, mi je en od njih rekel, da je ta prvič mislil, da je to nekaj verskega. Sem povedal, da ne, da to v bistvu sam pač neko to obdobje neplačenega dopusta. Zakaj sem se jaz odločil za to? Jaz sem že kar nekaj časa nazaj vedel, da si bom vzel en tak 3-mesečni break. Deloma zato, ker sem se hotel povezati nazaj z vsemi ljudmi, ki sem izgubil stik. Vseeno 4 leta, ko priješ ti za en teden nazaj, se vidiš z najbližjimi, ne vidiš se pa z vsemi ostalimi. Tako da to recimo, da je bil en tak polovično glavni razlog, ljudje. Drugi razlog je pa glih to bil, da grem jaz potovati, zato ker iskreno, kdaj v življenju pa imaš ti toliko frej časa, da greš lahko za 6 tednov na drug konec sveta. Jaz ne vem, če bom še kdaj imel to priložnost. Upam, da bom imel, ampak 6 tednov je ful časa. Tako da te dve stvari sem pa hotel nekako zapakirati v ta sabbatical. In ja, v bistvu danes je zadnji dan tega. Jutri pa. Se veseliš že
nove zaposlitve, novih uspehov? Iskreno, ja, zato ker ful enih idej sem dobil, pa zato ker zdaj 3 mesece jaz nisem delal, jaz nimam enih projektov, ki me čakajo, nekih zadolžitev, ki jih moram takoj naprej prevzeti. Nekako lahko jutri spet začnem iz nule razmišljati, kaj bi pa mi drugače počeli, kaj pa bi jaz zdaj šel početi, kakšne projekte bi si zdaj želel delati. In to me veseli, to mi bo zanimivo. Se pravi, si nabral veliko nove energije, rekel si bil v Novi Zelandiji, Ja. Veliko sonca. Sem imel najslabše poletje v zadnjih 20 letih, kar ni toliko fajn, ampak iskreno še zmeraj mi je boljše imeti najslabše poletje v času zime, kakor pa zimo v času zime. Tako da sem še zmeraj zadovoljen. Vrhunsko. Zdaj pa mogoče za proti koncu, zdaj 2krat si omenil pomen mentorstva. Za javno nastopanje, pa še mentorja za na splošno. Na splošno ne bi bil. Splošno. Kako ti vidiš pomen tega mentorstva? Zakaj ja? Kdaj ja? Mogoče zakaj ne? Ali pa kdaj ne? Pa če že ja, na kak način v bistvu mi iščemo, na katerih področjih, a mora biti to področje, ki nas zanima, mora to čist kontra, da želimo neko zrcalo delati, kar mogoče stvari, ki nam manjkajo, ali da nekdo, da nas bolj motivira. Kako ti na to gledaš? Jaz bi rekel, da absolutno ja. Jaz imam tako dve želji za vsakega študenta, recimo. Eno je, da gre v tujino, to, kar sva že prej govorila, zato, ker pol vidiš, da ni vse tako popolno v tujini, pa ni vse tako slabo doma. Drugo je, da bi vsakmu mentorja. Ne samo zato, ker ti mentor lahko ful pomaga pri kariernih odločitvah, kam naprej, kako naprej, kam se naprej izobraževati, ampak tudi zato, ker se mi zdi, da se pol ti navadiš, da ni zares tak problem vprašati za pomoč nekoga drugega. In jaz samo mislim, da je uradno prav ljudi, ki sem jim rekel mentor, 5 različnih, poleg tega sem pa še en kup ljudi, ki bi lahko z njimi rekel, da imam neko tako mentorsko razmerje. In to bi jaz privoščil vsem. To je meni, ne vem, take premike sem lahko zaradi teh ljudi delal, zato ker ti dajo neko drugačno perspektivo za ta isti problem, ki ga ti gledaš. Recimo moja čista prva mentorica je meni rekla, takrat sem jaz delal na enem podjetju v prodaji. Pa jaz ne maram zares prodaje, ampak mi je ona mogla reči, Tine, pa ti vidiš, da ti zares ne maraš biti v prodaji. Sem rekel, ja, pa imaš prav, ja. In v bistvu to mi je manjka, da sem jaz pol nek ta preskok naredil, pa šel bolj bližje IT-ju. Kje najdete tega mentorja? Za tiste, ki so pod 25, je ta MCM-ov program, a je še vedno? Mislim, da MCM-ov program Prvi mentor, tam sem jaz začel in od tam sem jaz spoznal, koliko fajn je imeti mentorja, pa koliko simpel ga je tudi dobiti. To bi vsi mogli iti na to. Pol za kasneje v življenju bi pa tako rekel, jaz na to gledam, kakor da si moraš najti enega človeka, ki je lahko v tvoji službi, lahko pa izven tega pa ne vem, lahko dela podobne stvari, lahko dela čisto druge stvari, ki v bistvu pogledaš pa si zamisliš, wow, to bi pa tudi jaz hotel biti čez par let, zato ker te zanima njegov mindset ali pa njegove vrednote ali pa to, kar počne. In se mi zdi, da ful ni treba iti v to kot, a bi ti bil moj mentor, ker veliko ljudi niso mogoče mentori sami po sebi, ampak še vedno pa lahko od njih nekaj ven potegneš, če si pač ti en tak dober mentoriranc. In ta, ne vem, tako mentorstva, res, to je ena najbolj ključna stvar, ki bi si želel, da jo vsi izkusijo. Da se bi dala več poudarka na to. Ja. Pa mogoče tukaj še vprašanje mentorstva, v bistvu imamo nekatere, ki se poklicno s tem ukvarjajo, pa imamo nekatere, ki so pač tako ne uradni mentori, ampak so lahko dobri mentori. Zdaj, ali zbirati kombinacijo obojega, ali v bistvu se recimo nekoga, ki se profesionalno s tem ukvarja, se v nekem določenih mladostnih letih sploh ne dotika, če ne vemo, kaj točno bi. A kako bi ti recimo, kako ti na to gledaš, kako bi to postopal v tem segmentu? Jaz bi rekel, da poklicni mentori so fajn takrat, ko ti točno veš, kakšno veščino bi si rad dobil. Jaz vem, da recimo tega mentorja za javno nastopanje, teh veščin jaz ne morem dobiti od kar enega mentorja. Zato, ker je vseeno, tako kot si ti prej rekel, da je to kar ena taka mala znanost. In on se je našel v tej znanosti, pa točno ve, kako mi lahko pomaga.
Ampak to pa ne pomeni, da je treba iskati samo neke te poklicne mentorje. Jaz mislim, da sploh za prvega, drugega, tretjega mentorja so samo ljudje, ki ti lahko dajo neko novo perspektivo, ne good enough, ampak čist dovolj dobra odločitev. Meni večino teh mentorjev pred tem zadnjim so bili ljudje, ki so bili sam pač pripravljeni z mano imeti enkrat na mesec kavo. Tudi če so imeli polne urnike, so pač za 1 uro se tam pogovarjali o izkušnjah, o katerih sem šel jaz čez. Jaz sem si med šihtom zmeraj tam zapisoval na telefon, ne vem, če sem kdaj imel kakšnega problematičnega sodelavca ali pa če nisem vedel, kako organizirati neko ekipo. Karkoli, take male stvari sem si zapisoval, pa sem hotel to predebatirati z nekom drugim, ki je že šel čez to čez. In zato ne rabiš biti profesionalc, da dobiš nek drug pogled, kako iti čez te izkušnje. Pa mogoče bi še sam tukaj rekla, kako veš, da je neka oseba dober mentor zate, in pa mogoče verjetno obstaja tukaj največ tistega catcha, kako stopiti sploh v stik s to osebo, sploh zdaj, če smo introvertirani, recimo, ne. Kako pristopiti, kako mu reči nekomu, da bi enkrat na mesec imela kavo. Ja. Kako veš, da je nekdo dober mentor zate, to vidiš v pogovoru, če steče pogovor ali pa ne. Tako bi jaz rekel, ne rabiš iskati enega mentorja, ki ti reši vse probleme. Ti imaš ene probleme, ki jih imaš danes, pa imaš drugačne probleme, ki jih imaš čez 2 meseca ali pa 2 leti ali pa kakorkoli. Se mi zdi, da je ful boljše iskati neke take mikromentorje. Nekdo, ki ti danes lahko pomaga s tem, kar se trenutno obremenjuješ, in to je mogoče človek, ki ti ne bo mogel naslednje let pomagati. V redu. Pač najdeš nekoga drugega, sej to ne greš v nobeno pogodbo s temi ljudmi. Kako pa pristopati do njih? To se mi zdi, da je pa ful taka stvar. Če bi mene vprašal 4 leta nazaj, bi rekel, joj, ne vem, kako sploh ljudem pisati. Pa sem pa enkrat vseeno zbral pogum, pa samo enemu od predavateljev na teh konferencah sem mu jaz sam poslal en message na LinkedInu, pa sem mu rekel, a bi ti pripravljen z mano iti na eno tako polurno kavo. Samo da pač malo me zanima, kaj si šel ti karierno čez, ker se mi zdi ful dobra ta tvoja karierna pot, pa da mi malo poveš, kaj si šel ti čez, pa mogoče kako ne jaz na te stvari gledam. In fora je, da ful teh ljudi, ki jih mi dojemamo, kakor da so dobri mentori, to so vsi ljudje, ki bojo rekli ja, z veseljem. To so ljudje, ki bojo ful pogosto rekli ja, zato ker so pač taki ljudje. Zato so nam tudi všeč, zato ker so taki odprti, pa prijazni, pa ne vem kaj. Tako da jaz bi res, to bi mogoče vsakmu rekel, če išče mentorja, na LinkedInu napište osebi, in jaz mislim, da je 90% šanse, da ti bo nekdo rekel, ja, greva na kavo. Sam ne tega predstaviti kot, a bi ti bil moj mentor, ker se to sliši malo preveč tako obvezujoče. Ampak ti pa bo vsak rekel, ja, da bi šel s tabo, mislim, za neko kavo, digitalno kavo ali pa v živo. Se mi zdi, da to je pa ful lažje. Pa iz tam lahko naprej se razplete, rečeš, joja, bi mogoče lahko še eno čez en mesec. Ne rabi vse biti nek mentorski postopek, da je vsem to na koncu neka mentorska izkušnja. Ja, jaz upam, da čim več tega, pa da nas bo čim manj strah pisati in pa stopiti v kontakt s takimi ljudmi, ki so nam recimo vzor, pa vidimo potencialno možnost da spoznamo oziroma nekako vidimo, kako svojo kariero ali pa neko svojo osebnost oblikovati naprej. Pa mogoče zdaj za konec te malo izzovem oziroma bi rad, da nekako zaključiš z neko mislijo za vse naše poslušalce, kaj je tisto ključno, kar si se v svoji poti do zdaj naučil, da pa res more si nekdo zapomniti oziroma si vzeti sebi za bilo katero pot naprej. Pa jaz bi kar povzel te stvari, ki so se danes pogovarjala. Kaj bi rekel, da si mora nekdo zapomniti za pot naprej, je pejt ven iz te države, če imaš to priložnost, zato da vidiš to dinamiko, to razliko. Drugo je, probaj si najti mentorja, zato ker ne rabiš vseh problemov sam reševati, ti lahko drugi pomagajo. Tretje je pa to, da niso vse te velike odločitve zares toliko velike. Zgledajo velike, ampak iskreno podpišeš eno pogodbo, kupiš eno karto, nekam greš na eno letalo in pol si v bistvu že kar del te velike odločitve.
in da stvari kar same stečejo, ki se enkrat za njih odločiš. Tako nekako te 3 stvari. Tine, najlepša hvala, ker si bil danes moj gost in upam, da bodo ljudje to čim prej oziroma si upali poskusiti, kar si danes povedal. Hvala. Na tej točki pa vas seveda vabim, da se včlanite in ponovno postanete del ekonomske fakultete in nas seveda še naprej spremljate v naših zanimivih Alumni Connect zgodbah.